Pa malo enega vica. A lahko povem en vic? Pleza polž po deblu od češnje. Čak nisem še tam. Pleza polž po deblu od češnje, pride mi sraka in se začne dreti na njega. Pa kam ti lezeš, pa sej ni češen gora, sti normalen, nehi plezat. In se zadere polž na njo. Kaj se ti dereš, dokler bom jaz gor prišel, bojo že češnje.